Lenovo G550 nagovarja domače uporabnike, ki želijo za čim nižjo ceno dobiti solidno zmogljiv in zanesljiv prenosnik za vsakdanja opravila. Njegova strojna konfiguracija zagotavlja tekoče delo s pisarniškimi in multimedijskimi programi ter brezskrbno brskanje po spletu. Moči mu zmanjka le pri strojno zahtevnih igrah in 3D programih, kjer bi potreboval zmogljivejšo samostojno grafično kartico. Čeprav so se pri Lenovu odločili za odmik od klasičnega ThinkPadovskega oblikovanja in zasnove ohišja, je G550 še vedno čvrst in kakovostno izdelan prenosnik. Ohišje se med prenašanjem in odpiranjem ne zvija, tipkovnica pa je ena boljših v tem cenovnem razredu. Pohvalimo lahko tudi njegovo avtonomijo, saj lahko s prenosnikom brez napajanja delamo kar 3 ure. Komu ga torej priporočamo? Predvsem tistim, ki iščejo ugoden nadomestek za domač namizni računalnik, pa tudi dijakom in študentom. Za vsakdanje prenašanje sicer utegne biti malce težak, a to je pač davek na velikostni razred in nizko ceno.